Mladinski klub Kočevje je v prazničnem času izpeljal dobrodelno akcijo Gajbica pozornosti. Mladi so pod mentorstvom Tinkare Hodnik v sodelovanju s 6 kočevskimi podjetji z darili razveselili starejše občane. Poglejte, kako je akcija potekala, koliko gajbic so razdelili in kakšne odzive so prejeli. Ta dobrodelna akcija se imenuje Gajbica pozornosti. To akcijo letos organiziramo že drugič v sodelovanju s kočevskimi podjetji, Zavodom Jutro, Zavod za skrbo na domu je to in pa društvom Podajmo si roke. V tej akciji smo se osredotočili samo na starejše, na uporabnike in uporabnice Zavoda Jutro in te starejše smo tudi obiskali doma in predvsem to je bilo tisto, kar je še največ pomenilo tem obdarovancem in obdarovankam. Na domu smo obiskali 7 uporabnic in uporabnikov, v domu za ostarele pa jih bomo 12. Kar nekaj stvari je še ostalo, se smo nameravali obdariti okrog 30 obdarovank in obdarovancev, lani smo jih okrog 25, zato se bomo povezali z Rdečim križem in preostanek zbranega poklonili njim, da bodo oni naprej razdelili tistim, ki to potrebujejo. Koliko otrok je sodelovalo, to so verjetno tisti, ki redno sodelujejo z vašim klubom? Letos je sodelovalo okrog 10 mladih, ki so redni in zelo aktivni člani in članice Mladinskega kluba Kočevje. Se pa na takšne akcije, takšnim projektom vedno pridruži še kakšen nov član oziroma članica, tako da smo pridobili tekom te akcije tudi nekaj novih. Gajbica pozornosti se imenuje zato, ker smo na podjetja v bistvu dali lesene gajbice in so zaposleni notri dali razne bombonjere, čokolade, kave. Potem smo pa na mladinskem klubu zapakirali vse v škatle za čevlje, ki smo jih zavili v darilni papir in še sami naredili čestitke. Kako ti je bilo mogoče všeč to, kar ste delali? Si uživala pri tem? Ja, uživala sem. Zabavno je bilo, pa tudi všeč mi je, zato ker vem, da smo srečali zelo veliko ljudi, ki so mogoče tudi v slabšem stanju.